Lekcija 1. Modri izreki. Številne modre izreke v Franklinovih almanahih se ponavljajo še danes. To je res. Neverjetno je, kako brezčasne so nekatere od teh stavkov. Da, ponujajo dragocene spoznanja, ki veljajo za sodobno življenje. Imate najljubši pregovor iz almanaha? Resnično mi je všeč. Unča preprečevanja je vredna kilograma zdravila. To je super. Poudarja pomen proaktivnosti. Točno. Pomembno je v toliko kontekstih, od zdravja do financ. Cenim citate, zaradi katerih razmišljate. Lahko so tako motivacijski. Absolutno. Spominjajo nas na temeljne resnice, ki jih pogosto pozabimo. Lekcija 2. Cilji osebne rasti. Letos se osredotočam tudi na razvoj ciljev osebne rasti. To je fantastično. Katera področja želite izboljšati? Želim izboljšati svoje komunikacijske sposobnosti in postati bolj organiziran. To so odlični cilji. Učinkovita komunikacija lahko resnično spremeni odnose. Da, verjamem, da je bistvenega pomena tako v osebnem kot poklicnem okolju. In organiziranost pomaga zmanjšati stres, kaj ne? Natančno. Omogoča mi, da se osredotočim na tisto, kar je resnično pomembno. Ste si postavili kakšne strategije za dosego teh ciljev? Nameravam se udeležiti tečaja upravljanja s časom in vaditi javno nastopanje. Lekcija 3. Odprava monarhije. Veliko ljudi v teh državah želi odpraviti monarhijo. To je pomembno gibanje. Kateri so njihovi razlogi za to spremembo? Menijo, da je treba njihove države upravljati demokratično. To je smiselno. Monarhija se lahko v današnjem svetu počuti zastarela. Točno. Mnogi menijo, da bi demokratični sistem bolje predstavljal njihove potrebe. Ali obstajajo kakšne posebne države, kjer to gibanje postaja vse močnejše? Da, prebral sem o aktivnih razpravah v več državah. Zanimivo je videti, kako se politični sistemi razvijajo skozi čas. Absolutno. Spremembe so pogosto zapleten, a potreben proces. Lekcija 4. Pot v špični uri. V rvični urah je lahko gneča, vendar so vlaki običajno pravočasni. To je lepo slišati. Točnost je ključnega pomena za potovalce. Da, še posebej, če imajo ljudje strog urnik, ki jih je treba držati. Ali se običajno vozite z vlakom v vrhunskih urah? Jaz imam. Vedno pa poskušam ujeti prejšnji vlak, da se izognem gneči. Pametna poteza. Zagotoviti mora bolj prijetno vožnjo na delo. Vsekakor. Poleg tega lahko najdem sedež in se malo sprostim. Vidim, zakaj bi to močno vplivalo na vaš dan. Res je. Nemoteno vožnjo na delo daje pozitiven ton za moj delovni dan. Lekcija 5. Opredelitev vlog. Opredelitev posameznih vlog bo koristna za naš projekt. Odlična točka. Vsak član ekipe mora jasno poznati svoje odgovornosti.
Da pomaga pri preprečevanju zmede in zagotavlja odgovornost. Točno. Ste razmišljali o tem, kako bi morali dodeliti te vloge? Mislim, da bi morali upoštevati prednosti in interese vsakega posameznika. To je pameten pristop. To bo verjetno pripeljalo do bolj angažirane ekipe. Absolutno. Ko ljudje uživajo v svojih vlogah, se produktivnost poveča. Naredimo seznam spretnosti vseh, ki nam bodo pomagale pri odločitvi. Dobra ideja. Vesel sem, da vidim, kako se ta projekt odvija. Lekcija 6. Razprava o sistemu žirije. Sistem porote je pristranski v korist obdolženca, kar je lahko sporno. To je zanimiva perspektiva. Kako se kaže ta pristranskost? Zagovornikom omogoča možnosti, da zlahka odpustijo potencialne porotnike. Vidim, to lahko privede do porote, ki morda ne predstavlja pošteno skupnosti. Točno. Nekateri trdijo, da ogroža celovitost sojenja. To je zapleteno vprašanje. Kakšna je po vašem mnenju rešitev? Morda so potrebne reforme, da bi zagotovili bolj uravnoteženo zastopanost. To se sliši razumno. Pravičnost je bistvenega pomena v pravosodnem sistemu. Strinjam se. Vsakdo si zasluži pošteno sojenje, ne glede na okoliščine. Lekcija 7. Težave z avtomobilom. To je sreča. Kaj je bilo narobe z avtom? Izkazalo se je, da je šlo le za pihan radiator, kar je bilo olajšanje. Vesel sem, da slišim, da ni bilo nič resnejšega. Tudi jaz. To bi lahko bil veliko večji glavobol. Vam je uspelo hitro popraviti? Ja, odnesel sem ga mehaniku, ki ga je opravil v kratkem času. To je super. Vedno je lepo najti zanesljivo pomoč. Absolutno. Skrbelo me je, da bo popravilo trajalo nekaj dni. Zdaj se lahko brez skrbi vrnete na cesto. Lekcija 8. Področja sodelovanja. Absolutno. Na katerih specifičnih področjih želite sodelovati? Zanima me osredotočenost na marketinške strategije in prizadevanja za ozaveščanje. To je bistvenega pomena za širitev našega dosega. Katere ideje imate? Mislim, da bi morali raziskati kampanje na družbenih omrežjih in dogodke v skupnosti. Odlični predlogi! Vključevanje skupnosti lahko poveča našo prepoznavnost. Točno. Verjamem, da lahko osebne povezave privedejo do bolj zvestih strank. Da, in to je čudovit način za predstavitev vrednosti naše blagovne znamke. Skupaj si zamislimo nekaj ustvarjalnih idej. Navdušen sem, da vidim, kaj si izmislimo. Lekcija 9. Vrtni spomini. Spomnim se kumar in številnih cvetov z otroškega vrta. To se sliši čudovito. Vrtnarjenje je lahko tako koristen hobi. Resnično je. Lani je bila moja mama zelo bolna in vrtnarjenje mi je pomagalo pri obvladovanju. Žal mi je, da to slišim. Vrtnarjenje je lahko terapevtsko v težkih časih.
Da, to mi je zagotovilo občutek normalnosti in miru. Kaj ste najbolj uživali v gojenju? Kumare so bile vedno priljubljene, okusile so tako sveže. Lahko si predstavljam. V domačih pridelkih je nekaj posebnega. Absolutno. Spominja me na preprostejše čase in družinska srečanja. Lekcija 10. Zdravila za povečanje učinkovitosti. Ena od težav pri preprečevanju uporabe zdravil za povečanje učinkovitosti je, da ni vedno mogoče zaznati njihove uporabe. To je velik izziv. Zdi se, da bi to zahtevalo stalno spremljanje. Točno. Tudi s testiranjem se lahko nekatere snovi izognejo odkrivanju. To je frustrirajoče, ker spodkopava pošteno konkurenco v športu. Absolutno. Športniki bi morali tekmovati na enakih konkurenčnih pogojih. Ali obstajajo kakšne učinkovite strategije za boj proti temu vprašanju? Nekatere organizacije se osredotočajo na izobraževanje in ozaveščanje, da bi odvrnile športnike. To se sliši obetavno. Preprečevanje z znanjem bi lahko spremenilo. Da, in spodbujanje kulture integritete v športu je ključnega pomena. Lekcija 11. Glasbene nastavitve. Če bi lahko izbrali instrument za učenje, bi se odločili za saksofon. Ali pa bi morda raje godalni instrument, kot sta violina ali violončelo? Mislim, da se nagnem k saksofonu, ima tako živahen zvok. To je res. Saksofon lahko resnično oživi jazz glasbo. Točno! Toda violina ima tudi lepo, izrazno kakovost. Da, lahko prenese toliko čustev v kosu. Ste že igrali kakšen inštrument? Nekaj sem poskusil kitaro, vendar se je nikoli nisem držal. To je običajno. Veliko ljudi težko nadaljuje z vadbo. Mogoče bi moral namesto tega poskusiti saksofon. Sliši se bolj zabavno. Lekcija 12. Udobni prostori. Ta kavarna je tako udobna, poleg tega pa je brezžični internet hiter in brezplačen. To je super. Tukaj lahko enostavno brskam in opravim nekaj dela. Točno? To je popoln kraj za produktivno popoldne. Ste že poskusili njihovo kavo? Slišal sem, da je res dobro. Ja, jedel sem kapučino in bil je okusen. Naslednjič bom moral poskusiti. Sliši se kot lepa poslastica. Vsekakor je. Poleg tega je vzdušje še boljše. Obožujem kraje, kjer se lahko sprostim in se hkrati osredotočim. Enako tukaj. To je velika razlika pri opravljanju stvari. Lekcija 13. Plezalni izzivi. Ameriški rendžerji so se začeli vzpenjati in metati granate, da bi si očistili pot. To se sliši intenzivno. Na kakšni misiji so bili? Za zaščito območja so se lotili zahtevnega terena. Vav, to zahteva veliko spretnosti in poguma. Absolutno. Plezanje v težkih razmerah ni za vsakogar. Ali trenirajo posebej za tovrstne situacije?
Da, opravijo strogo usposabljanje, da se pripravijo na različne izzive. To je impresivno. To kaže njihovo zavezanost njihovemu poslanstvu. Res je. Vsak korak, ki ga naredijo, je ključnega pomena za uspeh. Lekcija 14. Velika jezera. Ali ste vedeli, da so velika jezera ena največjih jezer na svetu? Da, so ogromni in vsebujejo pomemben del svetovne sladke vode. Točno. Zanimivo je, kako medsebojno povezani so. Vedno sem jih želela obiskati. Katero je tvoje najljubše jezero? Mislim, da je jezero Superior osupljivo, tako veliko in lepo. Slišal sem, da ima neverjetne razglede in odlične pohodniške poti v bližini. Da, okolica ponuja veliko aktivnosti na prostem. Obožujem raziskovanje narave. Sliši se kot popoln pobeg. Absolutno. Morali bi načrtovati potovanje, da bi jih nekega dne obiskali. Lekcija 15. Najdbena kita. Vem, da sem našel nekaj čudovitega nakita po znižanih cenah. To je super. Kje si ga našel? Odkril sem lokalno trgovino z varčnimi izdelki, ki ima fantastičen izbor. Trgovine s varčnimi izdelki so lahko zakladnice. Vedno je vznemirljivo najti edinstvene kose. Točno, všeč mi je vznemirjenje lova na edinstvene predmete. Imate kakšen najljubši kos, ki ste ga našli? Ja, našel sem vintage ogrlico, ki jo absolutno obožujem. To se sliši čudovito. Vintage nakit ima pogosto tak značaj. Res je. Uživam, da nosim nekaj, za katerim je zgodba. Lekcija 16. Osnove anatomije. Če odprem ustnice, boste videli moje zobe in jezik. To je res. Zanimivo je, kako so naša usta strukturirana. Pod mojimi usti je moja brada, ki pomaga oblikovati moj obraz. Da, brada je pogosto odločilna značilnost za mnoge ljudi. Zanimivo je, kako vsak del našega obraza igra vlogo pri izražanju. Absolutno. Naše funkcije sodelujejo pri prenašanju čustev. Ste že kdaj razmišljali o tem, kako pomembni so izrazi obraza? Da, občutke lahko sporočajo tudi brez besed. Točno, to je močna oblika neverbalne komunikacije. Lekcija 17. Silvestrovski incident. Po incidentu na novoletni zabavi leta 1989 je bil Simpson kaznovan z $200. Oh, vav, kaj se je zgodilo na tej zabavi? Bilo je malo kaosa in stvari so izginile iz rok. To je morala biti prava noč. Je to vplivalo na njegov ugled? Da, uspelo se je in trajalo je nekaj časa, da se je od tega opomogel. Lahko si predstavljam. Takšni incidenti lahko pustijo trajen pečat. Točno, to je opomnik, kako pomembno je, da se obnašate odgovorno. Vsekakor, en trenutek lahko spremeni vse.
Pomembno je, da razmislimo o posledicah naših dejanj. Lekcija 18. Hektični dnevi. Hej, kako je tvoj dan tako daleč? Bilo je precej naporno. Prespal sem in hitel, da se pripravim. Oh ne, to nikoli ni dober način za začetek dneva. Vem, zajtrk sem moral preskočiti, da bi ga pripravil pravočasno. To je težko. Ste že imeli priložnost kaj pojesti? Da, med odmorom sem si vzel hiter prigrizek. Vsaj malo bi lahko napolnili gorivo. Kakšen je vaš načrt za preostanek dneva? Upam, da se bo umirilo, da bom lahko dohitel svoje naloge. Prekrižani prsti. Sporočite mi, če potrebujete pomoč pri čem. Lekcija 19. Načrtovanje potovanja. Hej, kako gre? Ni slabo, samo razmišljam o načrtovanju potovanja. To se sliši vznemirljivo. Imate v mislih destinacijo? Razmišljam o pobegu na plaži, da se sprostim in napolnim. To se sliši odlično. Izlet na plažo je vedno osvežujoč. Da, všeč mi je zvok valov in toplo sonce. Ste razmišljali o tem, kako dolgo bi radi ostali? Razmišljam o enem tednu. To bi moralo biti dovolj časa za sprostitev. Odlično! Začnimo skupaj preučevati nekaj možnosti. Lekcija 20. Izbira rastlin. Ko gre za vrtnarjenje, se prepričajte, da izberete rastline, ki so primerne za vaše podnebje. To je dober nasvet. Različne rastline uspevajo v različnih okoljih. Točno! Poznavanje vaše cone vam lahko pomaga izbrati prave. Ste imeli uspeh s kakšnimi posebnimi rastlinami? Da, zelišča, kot sta bazilika in meta, sem zelo enostavno gojil. To se sliši čudovito. Sveža zelišča lahko dvignejo katerokoli jed. Absolutno! Poleg tega so enostavni za vzdrževanje. Rad bi se preizkusil tudi pri vrtnarjenju. Skupaj načrtujemo vrtnarski dan, lahko bi bilo zabavno. Lekcija 21. Geografija Chicaga. Chicago je imel veliko koristi od svoje geografije. Osrednja lokacija mesta je omogočila, da je njegovo gospodarstvo uspevalo. Absolutno. Nahajanje v bližini velikih jezer in glavnih avtocest je velika prednost. Da, olajša trgovino in prevoz, zaradi česar je središče za podjetja. Vidim, zakaj bi se podjetja želela tam ustanoviti. Kaj še po vašem mnenju naredi Chicago edinstven? Raznolika kultura in živahne soseske dodajo njenemu čaru. Vsekakor. Vsaka soseska ima svoj značaj in zgodovino. Poleg tega je mestna arhitektura osupljiva. Odraža njegovo bogato zgodovino. Da, rad se sprehajam in uživam v čudovitih stavbah. To je mesto, ki ponuja veliko tako prebivalcem kot obiskovalcem. Lekcija 22. Naravni živci. Brez skrbi. Enako sem se počutil, ko sem prvič začel javno nastopati. Naravno je biti živčen.
To cenim. Vedno dobim metulje, preden se predstavim. To je povsem normalno. Ste našli kakšne strategije, ki vam bodo pomagale umiriti živce? Da, pred odhodom na oder poskusim z globokimi dihalnimi vajami. To je odlična tehnika. Resnično vam lahko pomaga pri utemeljitvi. Tudi večkrat treniram svoj govor, da bi zgradil samozavest. To je pametno. Poznavanje lahko naredi veliko razliko. Absolutno. Gre za pripravo in miselnost. Odlično vam bo šlo. Ne pozabite, vsi se ukvarjajo za vas. Lekcija 23. Klic za bujenje. Oprostite, ali lahko prosim za bujenje za jutri zjutraj? To je dobra ideja. Vedno je koristno imeti opomnik. Da, še posebej, če imate načrtovan zgodnji začetek. V kolikšni uri potrebujete klic? Všeč bi ga ob 7 zjutraj, prosim. To bi moralo dati dovolj časa, da se pripravite. Točno. Želim se prepričati, da zjutraj ne hitim. Dobro razmišljanje. Mirno jutro daje pozitiven ton za dan. Ne bi se mogel več strinjati. Lekcija 24. Kulturne razlike. Razlike v kulturah so lahko fascinantne. Prvič, Japonci so zelo vljudni in natančni. To je res. Njihova pozornost do podrobnosti in spoštovanje drugih je impresivna. Da, to je drugačen način interakcije in kaže njihove vrednosti. Spodbuja me k razmišljanju o tem, kako kulturna ozadja oblikujejo vedenje. Točno. Te razlike lahko privedejo do edinstvenih izkušenj med potovanjem. Ste med potovanjem imeli kakšne nepozabne kulturne izkušnje? Da. Nekoč sem se udeležil tradicionalne čajne slovesnosti na Japonskem in bilo je neverjetno. To se sliši neverjetno. To bi rad nekega dne doživel. Morali bi. To je lep način, da cenimo njihove običaje. Lekcija 25. Varnostni ukrepi. Absolutno. Imajo ključno vlogo pri zagotavljanju varnosti vseh. Da, varnostni ukrepi so bistveni v vsaki organizaciji ali dogodku. Pomembno je imeti vzpostavljene protokole za odziv na izredne razmere. Vsekakor, pripravljenost lahko reši življenja in prepreči katastrofe. Ste že kdaj sodelovali pri oblikovanju varnostnih načrtov? Imam. Zanimivo je oceniti tveganja in poiskati rešitve. To se sliši nagrajujoče. Zadovoljstvo je vedeti, da prispevate k varnosti. Zagotovo. Gre za skupinsko prizadevanje, ki zahteva sodelovanje. Da, in vsakdo mora igrati vlogo pri ohranjanju varnosti. Lekcija 26. Vrtnarsko navdušenje. Živjo! Se tudi 6 ukvarjate z vrtnarstvom? Ja, absolutno mi je všeč. Tako koristno je videti, kako stvari rastejo. Strinjam se. Nekaj posebnega je pri negovanju rastlin.
Točno. Kaj najbolj uživate pri gojenju? Obožujem gojenje zelišč. Koristna so in neverjetno dišijo. To je super. Sveža zelišča lahko resnično izboljšajo kuhanje. Da, in pogosto jih je enostavno vzdrževati. Ste že poskusili gojiti tudi cvetje? Imam! Vratu dodajo takšno lepoto in barvo. Lekcija 27. Pogajanja o cenah. Bi se lahko odločili za nižjo ceno tega izdelka? To je pošteno vprašanje. Mislite, da bi morda razmišljali o popustu? Verjamem, da bi lahko, nikoli ne škodi vprašati. Absolutno. Številni prodajalci so odprti za pogajanja. Poleg tega, če kupujemo v razsutem stanju, bomo morda dobili boljšo ponudbo. To je pametna strategija. To je situacija, ki je in. Da, in gradi dober odnos s prodajalcem. Všeč mi je ta pristop. Poglejmo, o čem se lahko pogajamo. Pojdimo po to. Lekcija 28. Ameriške sanje. Ameriške sanje so žive za vse njene otroke z obljubo boljšega življenja. To je navdihujoče. Poudarja upanje in priložnost. Da, gre za prizadevanje za uspeh in izpolnitev. Mislite, da imajo vsi enake možnosti, da to dosežejo? Nažalost, nimajo vsi enakih možnosti, vendar si mnogi še vedno prizadevajo. To je res. Pomembno je, da se med seboj podpiramo na tej poti. Vsekakor! Podpora skupnosti ima lahko pomemben vpliv. Verjamem v pomoč drugim pri uresničevanju njihovih sanj. Skupaj lahko pomagamo uresničiti sanje za mnoge. Lekcija 29. Prihodnja potovanja. Da, prekrižani prsti za sončno nebo in vedro nebo na naših prihajajočih potovanjih. Absolutno. Lepo vreme lahko naredi potovanje veliko bolj prijetno. Imate kakšne posebne načrte za naslednje potovanje? Razmišljamo o obisku obale. Obožujem plažo. To se sliši odlično. Ocean je tako sproščujoč. Ja, in uživam v vseh dejavnostih, ki jih lahko opravljate tam. Ste načrtovali kakšne izlete, ko ste tam? Rad bi poskusil vožnjo s kajakom in morda nekaj potapljanja. Zvenijo se kot fantastične dogodivščine. Lekcija 30. Trajna oprema. Vsekakor, imajo velike zmogljivosti in so tudi bolj trpežne. To je pomembno pri izbiri opreme za težko uporabo. Da, trajnost zagotavlja, da trajajo dlje in delujejo bolje. Ste uporabili kakšne posebne blagovne znamke, ki jih priporočate? Imel sem odlične izkušnje z nekaj blagovnimi znamkami, znanimi po svoji kakovosti. To je dobro vedeti. Vedno je koristno dobiti priporočila. Zagotovo. Vlaganje v zanesljivo opremo se dolgoročno izplača. Absolutno. Vredno se je izogniti stalnim zamenjavam. Bodite pozorni na najboljše možnosti, ki so na voljo.
Lekcija 31. Umetniške strasti. Obožujem slikanje in risanje. Kaj pa ti? Uživam v izdelavi in izdelavi nakita. To je tako izpolnjujoč hobi. To se sliši čudovito. Izdelava omogoča toliko ustvarjalnosti. Res je. Rada eksperimentiram z različnimi materiali in dizajni. Imate najljubšo vrsto nakita za izdelavo? Še posebej uživam v ustvarjanju ogrlic. Lahko so tako edinstvene. To je super. Stavim, da vsak del pripoveduje zgodbo. Ja, počnejo. Pogosto pomislim na osebo, ki jo bo nosila. To vašim stvaritvam doda poseben pridih. Lekcija 32. Humor in smeh. Povej mi šalo, rad se smejem. Seveda. Zakaj je strašilo osvojilo nagrado? Ne vem zakaj. Ker je bil izjemen na svojem področju. To je dober. Uživam se smejati tudi zabavnim filmom. Enako tukaj. Vedno mi polepšajo dan. Mislim, da je smeh tako odličen način za lajšanje stresa. Absolutno. Pomembno je najti veselje v vsakdanjem življenju. Kmalu načrtujemo filmski večer. Zabavno bo. Lekcija 33. Kulinarični pripomočki. Prepričan sem, da bodo ti pripomočki izboljšali vaše kulinarične sposobnosti. Ja, izgledajo impresivno. Kakšne pripomočke priporočate? Mislim, da vam lahko dober predelovalec hrane prihrani veliko časa. To je res. To olajša sekanje in mešanje. Točno! Poleg tega zdaj obstajajo pripomočki za skoraj vsako kuharsko nalogo. Ste v zadnjem času preizkusili kakšne nove recepte s svojimi pripomočki? Da, včeraj sem z mešalnikom naredila okusen smoothie. Sliši se osvežujoče. Tudi to moram poskusiti. Morali bi. To je odličen način, da vnesete vsakodnevno sadje. Lekcija 34. Zakonske pravice. Policija ne more zadržati osebe, razen če je ta oseba obtožena kaznivega dejanja. To je pomembno pravno načelo. Varuje individualne pravice. Absolutno. Zagotavlja, da so vsi obravnavani pošteno. Ali so bili kakšni pomembni primeri, povezani s tem načelom? Da, bilo je več primerov, ki so izpodbijali nezakonite pridržanja. To je zanimivo. Bistveno je ohranjati pravičnost v družbi. Točno! Razumevanje naših pravic nam pomaga pri navigaciji po sistemu. Omogoča poznavanje vaše pravne zaščite. Vsekakor! Vedno se moramo zavzemati za pravičnost. Lekcija 35. Festival luči. Festival luči praznujemo z velikim navdušenjem. Kako ljudje opazujejo ta čudovit festival? Mnogi okrasijo svoje domove z lučmi in svečami. To se sliši čudovito. Ustvariti mora čarobno vzdušje.
Da, in družine se pogosto zbirajo, da delijo obroke in izmenjujejo darila. Všeč mi je ta občutek skupnosti. Združuje ljudi. Absolutno. Praznovanje tradicije krepi kulturne vezi. Rad bi nekega dne doživel festival. Tudi jaz. Neverjetno bi bilo videti praznovanja osebno.